Živjo, jaz sem Tina, dobrodošli na mojem Od glave do pet kanalu, kjer govorimo o modnih, stilskih in lepotnih vsebinah. Danes bomo pogledali jesenske barne trende, kot jih je napovedal Pantone za jesen in zimo 2020-2021. Predno začnemo govoriti o njih, mogoče ste opazili, da imam danes na glavi rumen obroč. Ni na ključje, namreč zanj sem na radiju slišala, da to je bilo še par dni nazaj, ne, ko se čist ni vedel točno še, kakšen bo rezultat dirke po Franciji, da če bojo Slovenci na prvih mestih, a ne, da temo pol v ponedeljek vsi nekaj rumenega obleči. No in potem sem si jaz rekla, to je pa dobra finta, glede na to, da imam itak rada barve. Bom pa jaz danes dala gor svoj rumen, oziroma tak malo zemfast je, obroč za lase. Tako da nisem neka strašna navijačica, v bistvu mi je bilo to športno navijaštvo vedno malo tuje, ampak se mi zdi, da pa velika frajerja, ne, Pogačar in Roglič, tako da je bilo lepo včeraj na posnetku videti, no, na Champs-Élysées, kako je slovenska himna igrala in kako je slovenska zastava vihrala. Tako, se mi je zdelo lepo. Tako da svaka čast, bravo. In se pravim, moj mali stilski oziroma modni poklon temu naj bo pa danes rumen obroč na laseh. Dobro, gremo na barne trende za jesen in zimo 2020-2021. Torej, tukaj le dol potrgam spomladanski trend report, ker nas to zdaj ne bo več zanimalo. In bomo pogledali, kaj nas čaka v trgovinah, a ne? Ker to, gre za to, kaj nas čaka v trgovinah in kaj od tega nam lahko koristi, kaj od tega lahko ponucamo zase, če se tako izrazim. Torej, bomo pogledali, kjere barve trenutno najdete v trgovinah, kako jih lahko noste, komu pašejo, skratka, da se boste v trgovinah malo bolje znašle. Torej, veste, da je Pantone ameriško podjetje, ki je referenca na področju barv. In poglejmo, kjere barve so, je Pantone sestavil kot neke vodilne za jesen in zimo, za prihajajočo sezono. Oni to naredijo glede na to, kjere barve oziroma odtenki prevladujejo na newyorškem in londonskem tednu mode za to sezono. Torej, tukaj imamo v bistvu newyorške barve iz tedna mode, ki je bil za jesen in zimo. Seveda, ta teden mode se je že prejšnjo zimo dogajal, ne? Ampak to so barve, ki so nekako vodile. To so barve londonskega tedna mode in to so barve, ki so jih nekako izluščili kot prevladujoče neutralne. No, pa gremo kar mogoče po vrsti. Najprej neutralne barve, tukaj so poimenovane kot classics, torej klasike. Vidimo tukaj le štiri barve, najprej ena taka topla bela, potem vidimo tukaj le zraven temno modro barvo, jaz sem si tle vse pripravila, ampak imam veliko teh swatchov, tako da bom mogoče malo iskala, se pravi temno modra barva, taka globoka, midnight blue, potem imamo tukaj le neko tako srednje sivo, ki se jo boste razveselile vse ljubiteljice sive barve, a ne, in siva je lahko zelo zanimiva tudi kot poslovna barva in tako naprej, in na koncu imamo olivno. Olivno je bila že spomladi, poleti zelo modna, sem to tudi v enih videih oziroma v člankih po mojo omenjala in ne gre nikamor. Torej, olivna kot neutralna barva, se pravi tako lahko tudi rečete vojaško zelena, lahko rečete olivno zelena, je močna in v tej barvi se trenutno precej dobi, tako da ljubiteljice olivne boste zadovoljne. No, zdaj pa, če gremo malo bolj na barve, kaj lahko vidimo tukaj le na obeh, če damo takole skupaj, se nam določene barve so sorodne oziroma se nam skorda malo ponavljajo. Se pravi, vidimo trend, ki se nagiba k takim rožnatim, ki so rahlo opečnate, a ne, tele dve, govorimo o teli dveh, se pravi, mogoče malo na marelco ali pa malo taka zasivljena rožnata barva, ne, in recimo tak je malo bolj marelčna, bo nucala tistim, ki imate malo bolj topo podton v polti, tista, ki je malo bolj rozkasta, bo pa koristila tistim, ki ste mečkan bolj hladne v podtonu. Torej, take rožnate se seveda zelo lepo kombinirajo z vsemi temi neutralnimi, o katerih sem prej govorila, ker pač nek rožnat poudarek lahko nosite zelo dobro. Sivo, belo, temno, modro in olivno, zeleno, a ne? Torej, te fashion reporti, color reporti so zelo tako pametno sestavljeni. Dejansko lahko te barve med sabo zelo dobro kombiniraš in kar je meni všeč na njih je to, da v bistvu ne glede na paleto oziroma barvni tip človeka,
Lahko v vsakem tem, v tem barvnem priporočilu za novo sezono najdemo odtenke, ki bodo dotični osebi pasali, ne glede na to, kater barvni tip je oziroma katera dominanta. Ne? In to seveda tudi pomeni, da ko greš po trgovinah, si lahko prepričan, da bo nekaj zate, zato ker so barvni trendi tako sestavljeni, da, vsak, da je za vsakega nekaj. No, tukaj le imamo, se pravi, olivno zeleno sem že omenjala, ne, in zanimivo se tukaj le tudi še dodatno pojavi, je pa tukaj tudi ena zelo lepa taka temna gozdno zelena, takole, jo vidite tukaj le, se pravi, taka temna gozdno zelena, ki jo imajo nekateri barvni tipi celo označeno kot neutralno v paleti, se pravi, da bi lahko na njej več gradili, torej, ta temna gozdno zelena se nam pojavlja na obeh, na londonskem in na newyorškem barvnem poročilu. Potem imamo dva odtenka rumene, seveda tudi rumena ne sme manjkati v nobeni jesenski barvni shemi, a ne? Tako se nam zdi. Torej, rumene imamo tukaj le dve. Jaz sem nekako med temi mojimi barvnimi ruticami izbrala dve, ki sta se mi zdeli najbolj podobni. Ena bolj rumena, torej za vse tiste, ki ste jasni barvni tipi, ali pa svetli, ali pa topli, boste zelo zadovoljni s to. Potem je pa tukaj še ena taka malo bolj gorčična rumena, ki pa je za tiste, ki sicer rumene ne nosimo preveč radi, ampak imamo pa še vsem toliko toplega ali pa rjavega na obrazu, v očeh in tako naprej, da nam tale zenfak lahko tudi pristaja. No, tukaj le seveda so tudi dodatne zelo lepe modre barve. Med modrimi bi izpostavila eno tako, ki morda malenkost prehaja proti vijolični in pa eno tako zelo precej živahno modro, ki je seveda tudi barva letošnjega leta. Torej, Classic Blue, če se prav spomnim tega odtenka, je barva leta 2020, ne? Še prednje je bila korona, kdo bi si mislil, da bomo res rabili en tak umirjen klasično moder odtenek, tudi zato, da si malo glavo spucamo. In potem imamo tukaj le zraven tudi eno tako zelo živahno, malo bolj lapis, kobalt, ne vem, kako bi se temu rekli, policijsko modro, ne, več odtenkov obstaja. Torej, modre smo rekli že tak med neutralnimi temno modra kot basic barva, potem so pa tukaj le še takele malo bolj, opala, malo bolj živahne modre, torej neka taka malo vijoličkasta, če se to takole probam približati, neka malo vijoličkasta in tudi takale bolj živahna modra. Ta pa res pristaja tistim, ki imate veliko kontrasta, ki vam zelo žive, take nasičene, močne, primarne barve pašejo. No, in potem je tukaj videti še nekaj takih rjavkastih, rožnato rjavkastih neutralnih barv, ki bi nekako rekla, da so nekje med takole rožnato rjavkasto in morda celo tudi malo karamelno. Tega je precej po trgovinah. In na koncu tudi oranžna barva se javlja v obeh poročilih, torej tlele na vrhu, v kotu, zelo živahna, živo oranžna barva. In imamo tudi rubinasto rdečo tukaj le, se pravi hladno rubinasto rdečo, za tiste, ki imate hladen podton. In pa zelo močna na moje veselje, kot skoraj vsako jesen zimo, tudi še bordo barva, ki je zelo lepa, lahko tudi kot neutralna oziroma osnovna barva za tiste, ki nismo recimo za črno in ki nam je recimo bordo bolj všeč od rjave. No, zdaj, to je bilo nekako, bi rekla, malo analiza barvnega poročila za jesen, zimo 2020-2021, torej katere smernice bomo videli v trgovinah in kako si jih lahko malo, bi rekla, razložite. No, zdaj pa še nekaj, ne? Sama sem bila zdaj v preteklih tednih precej po trgovinah, že ker s strankami nakupujemo in tako naprej, že zimske stvari, jesenske. In sem pa opazila, da neodvisno od tega se pa javlja v trgovinah precej barv, precej odtenkov vijoličaste barve, ki sem začudena, da jo ni tukaj le v trend reportih, ampak v trgovinah jo je pa ogromno. In to so, kar bi rekla, tako tri zelo, zelo take upadljive, značilne za zimski čas vijoličaste, od takele malo temnejše, nekako kraljevo vijoličaste, do take čist klasično vijoličaste in še take malo bolj milka vijoličaste. Torej, lila oziroma vijoličaste barve je trenutno v trgovinah ogromno. Če jo imate rade, če jo rade noste, če ste na njo navezane, ker vem, tukaj mi kaž
kakšne stranke govorijo, da so recimo imeli obdobje v življenju, ko so ogromno lila nosile, pa se jo pa ni več po trgovinah dobili. Torej, trenutno boste dobili kaj v te lepi barvi. In ta barva je meni zelo zanimiva. Gre za belo, gre za črno, gre za rjavo, gre za sivo, gre za temno modro. Torej, v bistvu jo lahko skoraj s katero koli neutralno barvo pokombinirate. Pa še eno skrivnost vam lahko zaupam. Tale odtenek vijoličaste, tak čist klasičen purple, je v bistvu odtenek, ki pristaja vsem barvnim tipom. Torej, ga imamo vsi v osnovnem delu paletke. No, in poleg tega se javlja letos, čeprav je ni tle med neutralnimi barvami navedene, ampak najbrž črne sploh ni treba navajati, a ne, ker je vedno. Torej, ogromno tudi črne letos, tako da ljubiteljice črne boste vesele, ogromno črne. In pa, kaj bi še izpostavila, res je veliko take malo umazane tople bele in ogromno, ogromno je teh karamelnih, toplih rjavih tonov, pri katerih moramo pa malo paziti, ker če nismo izrazito topli v obraz, v lase, v oči, v polt, v pegice, če jih imamo, potem lahko da s takimi toni, pa ta niti ni zelo topov, so obstajajo še bolj temne premen v ruticah, nam lahko te topli, rjavi toni zelo ne paše oziroma nas naredijo kar malo zlatenične. Ne? Govorim res o takih toplih, rjavkastih toni, tako da je treba mečkan mogoče paziti. Ok, to bi bilo to za danes. Upam, da so vas barve kaj navdihale. Zdaj boste šli po trgovinah, boste gledali z novimi očmi. Lepo se imejte in seveda se vidimo naslednjič. Pa, pa!